A se vidi traktor? Ja. Brežičani, nisem več glasbeni menedžer, zato ker mi je v kri prišlo. Kapeljem punco na večerjo, morajo ona plačati, jaz pa vzamem 20%. Pa še ful drugih razlogov je. Pridite pogledat v petek 26. februarja ob 20. v Mladinski center Brežice in se smejati z nami. Pač pridite, da nam je oči zares solo šel.